Torej, kot sem jaz slišal, imajo punce ful rade bad boyze. In jaz sem se odločil, da ne bom več nice guy in da bom postal bad boy, sem se odločil, da bom prekršil največ pravil, kar se jih da. Prvo, kar bom prekršil, je, da bom splezal na tole, na kar je ilegalno plezati. Tako da gremo. Dobri smo! Vedo si! Zataknil sem se! Prvi step smo že noter, ajde! Ko se splezati tja gor? Parkour! Sem ti rekel, da ga boš biti skilled. Ok, zdaj smo klele na komi prvi, v štadi druga je tam, ne? In nimam pojma, kako bi gor prišel. Aj, pull up. What the fuck? Pull up. A ga nadiš? Veš kaj, nočem se ubiti, res se nočem. Oh, fuck! Nisem bad boy, ampak to je šele začetek. Zdaj gremo naprej, pa gremo še več pizri narediti. Ok, naslednja stvar? Prepovedano je nabiranje roz v javnih vrtovih ali parkih. Ok, lagano. Evo, ti zato, evo. Oh, hvala, muci. Gremo naprej. Prepovedano je uriniranje v javnosti. Brat, ni bilo lažje stvari v Moravčah. Radom lahko, tam, ko ni mesto, to sam štijemo v zun. Kakšne stranišče, tega sploh nimamo, stari moj. Matic. Prepovedano je metanje konfetov ali spuščanje balonov v javne prostore brez ustreznega dovoljenja. Dobro, ustreznega dovoljenja nimamo. Pa reče se metani, klo, ne. Vse sem metani, je rekel. Metani. Matic, ljubezen moja. Ok, enega imamo, enega imamo. Še? Še. Daj ga na maks. Vzem si ga lagano. Zara tebe več ne jem, zara tebe več ne spim, zara tebe ko mi živim. Kako flek so juni majster, ki imajo licenco za spuščanje balonov. Not me. Prepovedane je plezane po drevesih v javnih parkih ali vrtovih. A što znal? Tole je easy splezan. Jaz sem toliko po jablanah plezal, ko sem bil mejhan, da bi mogel biti tole easy. Tako kot stolpa, ne? Puši kurac. Lega. Kva je juicy. Oh! Dobar, dovolj smo naredili. To šte je? Moje jajca. Šte je? Evo, zdaj je prišel nam še en menes, kaj le jaka iz Kamenka. Bomo delali še naprej pizderije. A si pripravljen? Ja. Mislim, ja, on je živčan. Gledal sem malo te tvoje videe in sem tako fako, kaj se zdaj spuščam. Ej, dobar, on ni pripravljen. Kaj je naslednja stvar, Matic? Torej, no, prepovedano je lepljenje letakov v Mercatorju. Pa ste tele letake zdaj, leto, leto. Ste videli malo vsi. Na... Bum, direkt takole ga imam. Je pošel ga dol. Dan, gospa, če najdete moje lase, pokliče to telefonsko številko, a bo v redu? Ja. Jih išem že 5 let, še kar jih nišem našel. Zdravo, jaz išem svoje lase že 5 let, pa če jih kaj najdete, me pokličite, prav? Ok, hvala. Hvala. Ok, hvala imamo naprej. Prepovedano je nadlegovanje ljudi za denar. Zdravo, je kakšna možnost, da si sposoben 100 evrov? Kar za bajpod. Sem lih na kemoterapiji. Vse bi sam sposodil, bi se bi vrnil. Procentualno 15% bi vrnil. Kaj banka, bi se dal. Kje pa? Kaj pa 50 evrov? Kje pa? Kaj pa 1000 evrov? Procentualno bi se vam splašal, bi vrnil 150 na konc konca, ne? To je biznis, profit bi dobila. A se ne bi, da. Jo, je škoda. Prepovedano je spanje v trgovini. Ja, kaj si kralj? Ej, hvala ti, legenda, kralju. Hvala, da sta kontest, da je rubrika. Ej, legenda, hvala ti. Ajde, spanje. Feni! Evo, subscribe, evo, legenda, uživi. Živi, hvala ti. Uuuu,
daj, model, kaj stvaraš? Ajo, shit! Fuck, lepo. Oh, fuck. Prepovedane snemanje v trgovini. Dobro, tudi tako smo že prekršali, tako da naslednja. Kdor koga razžali, se kaznuje z denarno kaznijo ali z zaporom do 3 mesecev. Kjer čem pa je to? V žali. 169 člen. A si ti ponedeljek? Eto. Kaj te nobene mara? Pa? Kome, to misliš? Kaj sem zdaj ti rekel? Ja, rekel sem, če, da ga nobene mara, kva je? Noben. Kva je narobe? A? Šlovk. Kva je? Priba. Pička, kaj pa je, a? Eto! Ja, prepovedano je izvesti neopravičeno osebno preiskavo. Yes, sir. Znači, gremo pregledat folk. Gospod, zaradi situacije v Srbiji moramo pregledati ljudi. Imate kaj na sebi? Imate kaj orožje na sebi? Ne. Zaradi situacije v Srbiji moramo to pregledati, se upravičujem. Ne, v redu, ni problem. Kar va. Prepovedano je izražiti rasno, versko, nacionalno, spolno in politično nestrpnost. Sam malo pozornosti. Izražam rasno, versko, nacionalno, spolno in politično nestrpnost. Hvala. Stop sign? Ne, hvala. Bad boy. Ali pa pazi to, pazi to. Direkt po pločniku. Bad boy prve klase, stari moj. Evo, naslednjo, kar je prepovedano, je spreminjanje prometne signalizacije in oviranje prometa. Nakolj, nakolj, ja. Majster, mi je tako len pomahu! No way, no way! Koliko ima človek moči, če da gore en tak kot celni jopič, pa čelado? Pa malo samo zavesti imaš in lahko delaš kar kol hočeš. Fuck! Sem se užgal. Oh shit. Fuck! Nej, ti boš dobesedno objavil. Dokaze, da delaš ilegalne stvari. Ja... In? Ja... Jaz smo že dosti vlade, res, ej, mislim. Mi to mogli malo spremeniti situacijo državno, a ne bi mogli. Jaz sem dovolj te Janče, a bi šli za Gajbo Pira z mano protestirati, znaš. A, bi šli, ne? Za Gajbo Pira bi šli protestirati pred parlament, a? Ker imam jaz to že dovolj Janez za Janče. Bi lahko... Situacijo v državi je v kurcu, a ni? Jaz sem. Ej. Ok. Ja, no. Grem še jaz ostali malo vprašat. Čak, grem jaz vprašat, pa se pol vrnem nazaj, prav? Ja, ne veš kaj, toliko ilegalnih stvari sem naredil, da se bom zdaj kar sam odpelil v zapor. Jaz vse priznam, lahko me kar odpelete. Vse priznam, jaz sem Darso sem ukradil prometne znake, ustavil promet, pa dajo napačno prometno signalizacijo. Ej, odpelite me v zapor. Jaz bom s temre nikom odpelat. Ampak, a ni to ilegalno? Ne vem, kva ste delali. A pol me ne boste odpelali v zabor? A pol bi za 10 evrov vse pozabil, kar sem velikor povedal? Ne vem, kva ste delali, mene zanima, no. Ok, pol pa... Ne vem, zdaj. A pol gremo sem na stran. To, ne vem, kva ste delali. Ja, prišel sem se sam vam predat, da me ne boste iskali. Kdo vam je pa dal to gor? Sam. Kako? Sam sem si dal. A jo? Ja. In kaj ste naredili? Ukradil prometne znake pa usmeril promet. Kdaj? En uro nazaj. Kje? Na cesti. Čakajte malo. Dobro, sej, če ni to knujno, lahko samo grem. Se ne bo konc sveta, ne? Bom je šel, gospod. Lep dan. Naslednje. Evo, zdaj pa se zaključak, pazi to. Ilegalno je skakati v Loblancu. Ja.
Res, res. Ej, majstra, gremo kamen, škarje, papir, pa če zmagata, se fuknemo Ljubljanco. Kaj, če kdo zmaga? Okay. Če vidva zmagata, se fuknemo Ljubljanco. Kaj pa, če ti zmagaš? Nič. A, dobro. Ajde, gremo. Na koliko zmag? Sam gremo, gremo. Kamen, škarje, papir, te pre... Ajde, vej. Insane. Tok me. Yes. Oh. Oj, zmrzujem. Oh, shit. Jaz sem se prekršil še zadnji zakon. Če bi bil video všeč, stisnite like pa subscribe. Ajde.